Valjda, boš pa ti raš ti vzameš, ko pa en drug, pa to res mogoče zajo, ne, mislim. Ko bo pa res naredil job, tako, mislim, ti saj narediš job pod temi pogoji na najboljši možen način in to jaz verjamem, da ga jaz in Jan delava na zelo dober način pod tem okriljem teh pravil. Akcija! Z nasmeškom v novo epizodo Dr. Feelgood podcasta, lepo pozdravljeni vsi skupaj, moje ime, že poznate Mario in oseba, ki sedi poleg mene, pravzaprav ne potrebuje dodatne predstavitve, a ne? Že pravzaprav sem zdaj jaz tisti, ki potrebuje predstavitev, ko sediš ob Nataši Gorenc, ne? Tako da definitivno je ena izmed najbolj prepoznavnih osebnih trenerk trenutno v naši državi in sem zelo vesel, da je lahko rečem tudi moja prijateljica, ne? Kepca, ja. In res sem vesel, da si vzela čas in prišla v goste, no, da se malo pogovoriva. Z veseljem, res. Tudi jaz sem počaščena, da si me povabil. Isto mala ta mutual respect. Ja. In to že leta in tega ljudje ne vejo. In sem rekel, veš, kaj bi bilo, Nataša, fajn, zdaj okoli tega Biggest Loserja, veš, to je pa zdaj cela fama, ne. Zdaj me bo še ti malo trgal. In zdaj bi te jaz malo, ne, ker zdaj na meni je bil pritisk crkovne javnosti, da ne ocenjujem vaše delo na Biggest Loserju, da ne se izrazim, kaj jaz mislim o prehranju treningih, a ne. In jaz to nikako nisem hotel, to se sem ja pogovarjala v privatni tem, o tem ne bova govorila v oddaji. Ampak, zanje se dobila z Natašo na kamen in se rekla, veš kaj, bilo bi ful dober, da ti priješ k mene na podcast in poveš malo o svoji zgodbi pred samim Biggest Loserjem, ne? Ker marsikdo te povezuje samo s to oddajo, razumejo te samo tako, kot te vidijo v oddaji, ne poznajo tvojega ozadja, ne vejo, kdo si bila prej, ne vejo, koliko časa že delaš, način, kako delaš, koliko se poznava, recimo, midva, ne? To je res, tega je ogromno. In sve, kaj deva razdeliti v bistvu pogovor na te tri dele, pač nekaj nakratko o tebi pred loserjem, nekaj pač o samem loserju, a ne stvari, ki jih mogoče ljudje ne razumejo najbolj, pa potem delajo neke zaključke na podlagi videnega in nerazumljenega in potem po samem zaključku oddaje, recimo, kjer so tiste lekcije, ki si jih potegnila ven, po tej izkušnji, kako vidiš recimo zdaj, da se bo ta dvojka odvijala, kaj misliš, da bi bilo treba prilagoditi, popraviti, in tako dalje, ne. Pa tudi tvoja karijera zdaj po samem loserju, kako vidiš, da je šla v kjer osmeri. Plusi minusi. Plusi minusi, ja, da potegne v črto. Tako da, v tem prvem delu deva se sam nakratko posvetiti tebi, tvoje zgodbi odprej, lahko mogoče tistim, ki te ne poznajo v tem res celom nekem obsegu, kako bi se recimo predstavila, če zanemarva do te točke zdaj Biggest Loser. Se pravi, Nataša Gorenc, Gym by Nataša, tvoj brand, tvoja zgodba, tvoja neke vrste evolucija v tem posebnem trenerstvu. Ja, pa jaz bom tako rekla, no, moja zgodba je malo posebna iz tega razloga, ker jaz sem športala že prej in cel življenje sem povezana s športom, ampak nekako sem dala vso to svojo kariero in te stvari na stran, ker sem pač poročila profesionalnega športnika, toliko let živela v tujini in tako naprej. Ampak jaz sem ves ta čas, ko sem živela v tujini, ko sem nekako vzgajala otroke, bila mama, sem jaz ves čas nekako imela to skrito željo, skozi sem delala v tej smeri, se izobraževala, tudi trenirala sem ogromen in te stvari naprej, v bistvu nekako sledila te svoji želji, kljub temu, da jo še nisem čisto nekako uspela realizirati, ker sem imela pač druge vloge takrat in so mi bile prioriteta. Treninge sem izvajala, ko smo prišli domov, sem v bistvu začela ogromen, pač, ljudje so me, ki so videli, kako treniram, so me v bistvu kar sami spraševali za nasvete in nekako se je to kar razvijala ta zgodba, imam eno energijo, ki jo očitno ljudje začutijo, ne, in so me nekako začeli slediti in sem videla, da je tle neka moja niša, da v bistvu lahko to razvijam v tej smeri. Sem to začutila in ja, zgodba se je razvijala naprej do tega, da sem na koncu delala po raznih fitness centrih, izobraževala sem se tudi ves čas, a ne, ampak jaz sem malo tak individualc, vsem rada izražam sebe in pod okriljem nekega fitnessa se mi je vedno
zdelo, da moram slediti neki filozofiji nekoga, ki je nad tabo, kar na nek način, na nek način ni nič narobe, dokler se ti učiš, vzemaš neke najboljše stvari od tam, ampak potem sem vedela, da je prišel čas, da grem na svoje in potem sem odprla gym, v katerem so ljudje počasi je to se začelo dogajati. Ne? Ljudje mislijo, da to kar pride naenkrat, ne vem, imaš poven gym in je to to. Odpreš gym, ljudje pridejo. Odpreš gym in ljudje pridejo in vsi to tudi malo poenostavljajo, ne? Ni lahko. Ne? Sploh, ko ima svoj gym, pride zraven še tukaj enih drugih stvari, treba menedžerati stvari, je treba imeti počiščanje, stroški, pač stroški in vse ostalo, marketing. Ampak ja, ljudje so začutili en drugega tudi, nekako so se tle v mojem gymu se vedno vidim, da stkajo tudi neke globoke vezi, no? Vidim, da so ljudje postali povezani, tako včasih pogledam na Facebooku, dejansko so postali prijatelji. Ti praviš community, ja ne? Community. In neka community, ker se mi zdi, da v času, v katerem živimo, je to ful pomembno, ker so ljudje postali mal razčlovečeni, ni več teh ta pravih globokih odnosov in ljudje radi nekam pripadajo in ta pripadnost se mi zdi, da to pri men pa je. Radi se vračajo, ker vejo, da nekam pripadajo. Prideš v ta gym, si tam, si sprejet in to je veliko. Tega zdaj se mi zdi, da to manjka, no? Da si nekje sprejet. Sprejeti si, ne? Se spomnim, si me povabila pred leti, lahko rečeva, ne? Že toliko mir. Me Nataša kontaktira, da sem prišel predavati o prehrani v Trzin, ne? Gymbar Nataša, prvi Gymbar Nataša v Trzin. In takrat sem bil prvič tam. Se spomnim, ker sem prišel skozi vrata. Same tako, bebe. To je bilo, lej, nirvana, ne? Tako, 40 punc pa malo. Jaz pa 40 punc, ne, to je fenomenalno. Ampak ne, šalo na stran, hotel sem reči to, da dejansko tekom tistega predavanja, po tistem predavanju, še vedno sem danes v stiku z nekaterimi temi puncami, ne, ker smo bili takrat, čuta se ta energija in predvsem je bilo pa všeč to, da ti kot avtoriteta v tem svojem gymu bi lahko imela komod to predavanje o prehrani recimo sama. Ne. In marsi, kateri trener, ki ga pač poznam, kako delajo, se čutijo pod pritiskom, da morajo sami za svoje stranke poskrbeti v celoti. Se pravi, morajo biti njihovi treneri, morajo biti njihovi psihologi, morajo biti njihovi prehranski strokovnjaki, morajo biti njihovi maseri. Se pravi, Bog ne daj, da bi nekdo drug nekim povedal moje stranke, ker tvegamo, da ne, mi bo vzel jo. Ali pa... Ja, ja, ne tega je ful. Ljudje se kar bojijo. To se mi zdi, da ni tega povezovanja in tega in... te širine, ne? To ful pogrešam pri slovenskih trenerjih. Ni bilo, ne? Že meni je bilo recimo... Ni širine, ni tako, ne? Ker tako, samo jaz sem najbolj pameten, ego je prevečkrat prevlada in to se mi zdi, da sami sebi delajo škodo, ker stranka poslej, ko prešla od tazga trenerja, vse jaz tako mislim, no, ker ne moš ti stranke v neumete način zadržati. Stranka ostane, ja ali pa ne, ne? Se je tudi od nas kakšna gre, ampak vse to ni njena pravica. Ampak jaz mislim, da imajo kar neko fobijo, to včasih čutim, da če bi bilo to, če pripelaš nekoga noter, pa ne vem, ali pa... To se meni zdelo res, jaz sem ful razmišljala v tej smeri, ne vem, povabo sicer ljudi, ki jih spoštuješ, a ne? Pa ki veš, da li lahko neki dajo, ne? Tako jaz sem vedela, da ti te stvari obladaš in da nam daš lahko neko širino, da tudi puncam, da boš drugač povedal, kaj jaz. In se mi zdi to super zanje. Od tega so lahko sam prefterali in so. In je bila to dobra poteza, tako da jaz mislim, da teh stvari bi mogli biti več tudi med tega povezovanja med trenerji na splošno. Kako si praviš, da večina tvojih strank so ugotovila, so dekleta, ne, so punce, kakšno imaš recimo, kaj, starostni rang, kako si se tukaj profilirala, je bilo to premišljeno odločitev, ali se je kar zgodil nekak, ne, ker samo po sebi, ko si odprla svoj gym, pa so ti začel hoditi taki, ker te mogoče spremljala že nekaj časa, si imela prav neko nišo, ki si jo targetirala. Skoč si želela delati? Ne, jaz sploh nisem nekako v bistvu določila, ampak tako, ko si rekel po mojem, vidijo ljudje v tebi pač neko, ljudje te sledijo, nek zgled si jim in mogoče pritegneš nek poseben profil ljudi, čeprav pri meni je kar razpon, so tudi mlajše punce, pa tudi tako razponje, no, rečemo med 20, 5 do 50 mogoče, no. Tako da vsi se najdejo nekako tam nekje, no.
Mogoče nekateri imajo malo strah, ker moji treningi so malo močnejši, tako da tukaj mogoče imam nek tam, da se ljudje včas bojijo pristopati, ne? Zdaj pa sploh, ko so gledali The Biggest Loserja, po mojem mislili, da res tako treniramo v gymu, ne? Čeprav ne. Zanimivo, ne? Ja. Ja, o tem sem, ne, to sem rekel prej, da se mora pomeniti pa v času samega loserja, da ljudje pa povezujejo s tem, če ona je zihra skozi takšna. Ja, ja, siguran. Pa ona se nič ne smeji, čeprav se v bistvu cel live smejim, ne. Če kdo se smeji, pa se to na takšna smeji. Ampak, ja, to so vse te predsodki. Mislim, pač te stvari, ki pač pridejo s tem, ne. Se, normalno, da nam morajo prijeti sam dobre stvari, se tega tudi ni se pričakovati, ne. Koliko časa si imela, recimo, ta svoj gym najprej, koliko časa je trajal ta tvoj pri Biggest Loser? Ma ful let, no, ker jaz sem imela, če že temu rečem, priprave na, to sem tudi prej pozabila omeniti, sem bila že v najemih, ne, potem nas, v bistvu na svoje, ampak v najemu, ne. V najemu pod, ne vem, v nekih manjših studijih, tam nek telodrom studija v Ljubljani sem najemala, naprimer, in sem imela že svojo klientelo in ko sem jaz čutila, jaz sem imela že toliko časa svojo klientelo in ko sem bila pripravljena, sem pa počela čist na svoje. Tako da so se te ljudje sam preselili. No, pa fajn, ne? Si imela že zaledil. Nataša je imela following. Ja, super. Ja, zdaj sta dva džima, ne? Zdaj smo v Ljubljani odprli. Je pa res, ne, da stvari malo težko je, no, zdaj, ker imam toliko enih projektov in imam malo omejene urnike, ampak probam nekako furati vse skupaj, tako da zaenkrat funkcionira. Ljudje pač trenirajo malo manj, no, tisti, ki so mogoče zdaj imeli 5 terminov na teden, imajo zdaj 2, pač vsega ne morem podelati, ampak... Si one man band. Ja, sem one man band še zaenkrat, zato ker pri meni se je res... Mogla bom sicer pogruntati način, kako bom to nekako razširila, ampak zaenkrat sem trenerje, ki sem jih pripeljala, so bili sicer super, krasni, enkratni kot trenerji, ampak moji ljudje ne sprejmejo nobenega drugega, težko. Pride Nataša in hoče Nataša. In to imam jaz kar težavo, zaradi tega, ker za kakšno nadomeščanje že, ampak da bi dala pa dvakrat na teden, se pa zgodil, sem probala, no. Prav svoje termine. Skušala sem, naprimer, da sem jim dala svoje termine in so njihovi termini počas padali. In potem je bilo to, to je bilo itak moja klientela, ki je v bistvu šla sem mogoče enkrat, dvakrat nekam drugem, da je imela malo spremembe, ampak ni pa bilo to, da bi bile te skupine polne oziroma, da bi funkcionirale, živele, a ne, ti moraš pa vsem finančno preživeti, ne. Pa imaš kar vsak dan, ne, ker tajem pokrati. Ja, ja, tako da, in tako da, mogoče je neko mlajšo osebo, da bi nekako mogoče vzgojila v tem svojem duhu, ampak spet za to rabiš čas. Rabiš čas? Porabiš tudi osebo, ki bi, recimo, se ti zdela vredna investirati energijo vanjo. Točno to. In znanje. Tako da, če se kakšna taka najde, mogoče, a ne, lahko kontaktira. Ja, to pa res. Pa, ne, bomo videli. Ok, daj mi povej, dobiš klic. Ja, klic je bil super, no, vesela sem ga bila, zato ker jaz ful verjamem, da so neke stvari v življenju ful povezane. In ko daš ti neko misel ven, pač pa, oziroma, če si nekaj ful želiš... A si dala ven misel? Jaz sem. The secret. Ker sem videla, da je Biggest Loser prišel. Tako sem videla reklamo. In sem rekla, wow, to pa bi bilo nekaj zame. Ker jaz sem pa vsem malo fan bila ameriške nasmicice in sem jo ful gledala. Jillian Michaels pa to. In mi je bilo všeč od Bob Harper in mi je bilo dobro to, no. Meni je bilo dobro, zanimivo. Ja, dober šov je, ne. In je bilo res, mene je presenetno, ko sem prvič videl, da to prihaja tudi k nam. Vedel sem, da je prišlo že na Hrvaško. Tam so že imeli te poskuse. Život na vagi, ja. Život na vagi, ja. In potem, evo nas tukaj, jaz sicer nisem sebe, nič nisem jaz The Secret uporabljal, jaz se sploh nisem videl te vloge, ampak... Ampak mi je bilo zanimivo, ko je prišlo ven, sem se prav spraševal, kdo bo, ne, in ker sem videl tebe kot prvo, mislim, sem videl tebe prej kot Jana. Je bilo tako, wow, ne, sam res, kako se nisem spomnil, ker je such an obvious choice, v bistvu res. In za Jana pravzaprav tudi, ne, tudi Jana poznam, ne, pozdravljava v tem trenutku. Čau, Jan.
in je bilo tako zanimiva izbira. Ne? Ok, poklicali so te, vesela si bila, definitivno je, je bil moment za proti, ne? Jaz si imela listo, za proti, za proti, kaj ti bo preneslo, kaj ti bo odneslo. Joj, veš, da bi se ti zdaj ful zlagala, če prečo, da sem jo imela, ne, jaz sem tukaj. Automatsko. Dobar, malo smo se mogli par stvari pogovoriti, ne. Mm-hmm. Če pa si bil doma, ne. Ja, malo sigurno, te stvari sem malo predelala, sem razmislila, rečemo tako, bom rekla, eno noč, tak drugo jutro je sem bil drago. Ja, vse, to je, ker ta magnet tok močen, pa ja. Samo najdeš za vsak ne, če najdeš neki rešitev, neki izgovor. Ja. Če res neki hočeš, ne, pol so ti... ti razlogi za proti so ponavadi tako, bomo že zrihtali. So v manjšini, točno to. Ja. Se reči, ma to omžene. Se posod je, posod so neki plusi, minusi, lej. Se na splošno v life, oni. Se, kje je sam plus, no? Čist logično. Povej mi, kriva drugi del. Snemanje, kakšna je ta izkušnja, kako si si predstavljala, da bo to potekalo in kako dejansko je potekalo? Ma tako, to pa res. Predstavljala sem si to bolj naivno. Tako, ampak sem bila kar malo vržena noter, tako k ena žaba. No ja, no, plavi. Ja. V bistvu, jaz sem si predstavljala tudi tako, kaj delam v džimu, kot trenerka, vsem. Da bom jaz prišla in potem neki svoji logiki to delala. Ampak tukaj zadi še vedno velika produkcija, ogromna produkcija, ki ima svoje želje. Ne? Potem dobiš kalibre tekmovalcev, s katerimi tudi nisi vajen delati in to kar nekaj takšnih, ne, mogoče imaš ti enega v tolovadenci, ne, tazga, ne? Ja, tam je pa toliko več, potem je med njimi poteka tekmovanje, se pravi, oni kljub vsemu med sabo na koncu tekmujejo, gledajo, taktizirajo in ful je enih komponent, ki jih moraš kot trener gledati, tako da, ja, je bila v bistvu ful kompleksna vloga na koncu, se je skazala ful kompleksna vloga in sem se tudi ogromno naučila. Koliko je bo tega actinga? A si se mogla naučiti igralskih veščin? Ne, actinga pa lej, sploh ni, no, da ti rečem. Mogoče, do televiziji sem se tudi jaz reparkat ustrašila, ker sem se videla, ki spade res ful močno in ful burno. Karakter, ne. Ampak ti, ko moš to v kratkem času neke stvari narediti, moraš reagirati, moraš hitro reagirati. Včasih moraš reagirati močneje, kot bi seveda v džimu, ker tudi časa ni, ne? In ne vem, tukaj tekmovalci vsak teden izpadajo. In zdaj, Če ta prvi teden že nekdo nekaj nadela, on nima časa, da zdaj, ne vem, dva tedna počakal, ne, ga ni, ne. Tako da jaz jih probam pritiskati na svoj način, ki ga znam, ki ga, pač to pa sem jaz, energična oseba, dinamična oseba, če mi kaj ne bo všeč, bom rekla. Mm-hmm. Tako da, v tem smislu, jaz nisem blaferala ali pa igrala, ampak mogoče edino to, no, da v šovu potek, šov, kar vi, mi vidimo, oziroma kar vi vidite zunaj, je samo en delček. In to so zbrani momenti, ki jih produkcija zbere, ker ve, da bojo zapalili, ne. Ker bojo potem ljudje gledali in bojo rekli, o, lejo, Natašo, kva pa je, pa se bojo nam, ne vem, na forum jih razburjali. In to je dobro za produkcijo, ljudje mogoče tega ne vajo, ampak to je za show super. Show super je, da debaterajo in se pogovarjajo, ne? Ampak izbrani so pa točno ti momenti, izbrani so pa momenti, kjer ti vsekaš. Prej, ko pa 90% časa ti z njimi delaš lepo, jih stisnaš jim, pač pišeš človeški programe. Momenti. Ja, ti človeški momenti, vse na koncu so te momenti tudi prišli do izraza. No, ljudje so, mi zdi, da so, sploh na začetku sem jaz ful začutila, saj moja vloga, ker sem bolj bad guy vloga, ne? Yeah. Jan je bil ful bolj skoliran in je to mogoče šel lažji čez, ker ni bilo tukaj tega odziva nanj. Name so bili bolj, ne? Name so bili bolj jezni. In potem se pa skozi zgodbo to vse razvil in so videli, da sem jaz v bistvu človek, ker sem res topil in ker mi je mar, ne? Tako da so potem tudi to malo požrali, če sem se kdaj zadrla. V štartu bi mogoče največji šok. Ja, v štartu je bil pa šok. Tistih prvih nekaj oddaj, ne? Aha. Pa sploh mi je bilo smešno, ko so res ljudje tako, ne, pač ocenjevali, ne vem, ni se smajala, ni se to, kako se, ampak ti si tudi malo mogoče na začetku nervozen, prvi si tako pred kamero, kot trener. In tudi te stvari se mi zdi, so mi pol malo oprostili, na koncu, ko so videli, da... Tako da je bilo tega vedno manj. Vedno manj, vedno več pozitive je bilo. Na koncu je bilo ogromno pozitive. Res, ful.
Do konca še prideva. Zdaj le se bo vzela mila malo, malo, malo pauze za srkene kavice, pa ok. Se vrnemo v kratkem. Back in action. Part 2. V prvem delu smo govorili o Nataši pred Bigeslu, oziroma njeni odločitvi za samo sodelovanje v oddaji. Rekla je, da kaj veliko klevala ni, da sicer je pripravila se na neke možne negativne scenarije, ampak da ni bilo to nek velik, neko težko sidro, ki bi preprečilo, da se res odloči za sodelovanje. Omenila sva, da je bil največji ta blowback, največji udarec javnosti, a ne, in generalno ta šok je bil v prvih nekaj oddajah, ko ste nastopili tako zelo udarno, izbrali so nekaj tistih najbolj v oči bodečih trenutkov, ti si 10% si rekla, ne, izmed vseh stvari, ki so se dogajale v zakulisju. In takrat se tudi meni zdi, da je prišlo ven cel kupenih kritik, predvsem strokovne javnosti, splošna javnost, pa da ni bila toliko kritična, kakor so bili včasih osupli, češ, a res tako osebni trenerji delate, a je res ne, toliko težko to. In me zanima zdaj, koliko je to prišlo do tebe, ko si bila v tem, do tebe z Jano, recimo, koliko so te kritike, predvsem strokovne javnosti, prišle sploh noter do vas, in kako si se na to pripravila sploh, če si se, a si predvidela, da to zna se zgoditi, in kako je dejansko to na to vpliva? Pa tako, ne bom rekla, da mi ni prizadel. Itak te prizadane, če pa te stvari pridejo do tebe, a ne? Zaradi tega, ker te tudi potem kličejo novinarji za razne izjave, ker so prišle tudi neke uradni statementi ven, ne? Da se tako ne dela, mislim, fakulteta za šport je izdala nekaj, ne? Kar s tem ni nič narobe, ne? Se je prav, da se javnost osvešča, da nekih stvari se ne dela tako doma, ne? Z tega stališča se mi to ne zdi nič napačnega, ampak fajn mi je pa, da v bistvu poteka neka, fajn mi je bilo to tudi nasloviti, tudi jaz sem parkrat neke stvari odgovorila, nisem se pa spuščala v kakšne debate, ko so ljudje potem nekateri bili pa kar dosti žaljivi, očitali so nama naprimer, da sva se prodala za denar in te zadeve, te stvari pa res nisem imala resno, mogoče so me malo zmotle, ampak na konc se človek konc koncu vedno vpraša, ti veš, kdo si, veš, kakšna oseba si, veš, zakaj si tam in to je vse, kar šteje. Da se me pa ni dotaknil, pa ne bom rekla, dotaknil se je tudi mojih otrok, ki so bili izpostavljeni na začetku, oziroma moj najstarejši, ki je začel brati tiste komentarje na Facebooku, je bil res kar prizadet. Tako da smo se potem enkrat usedali in smo se pogovorili z otroci in sem rekla, lej, mami, super, mami, ok, to je to, če prideš, če se malo izpostaviš, če si malo drugačen in to pride s tem. In nekako je potem šlo to kar mimo, no, sej potem se naučiš, pol se tudi utrdiš, moram reči, na začetku pa te rukne, sigurno. Ampak tako, ko sem ti rekla, neke stvari, če se naslovijo, niti niso slabe, ker mogoče da se odpre neka debata, če je ta debata konstruktivna, se mi to ne zdi slabo. Če je pa to nek napad zgolj iz neke fovšije, ljubosumja, kar je tega, imaš pa tudi pri nas, se sam veš, veliko, ne, ker ljudje kar komentira, oziroma, da ljudje ne vejo in ne znajo in komentirajo, to mi je še najhujš. Zdaj pa, strokovna javnost je pa tako, ne, mogoče sem jaz le pogrešala, ogromno nepravilnosti, sam veš, se dogaja v fitness centrih, v nekih, dela ogromno trenerjev brez licenc in tako naprej, vsak je zdaj že trener po svoje. Jaz mislim, če bi svojo energijo usmerili tja, bi bilo veliko boljšno, tako bom rekla, res. Bi lahko veliko dobrega naredili pri splošni populaciji ljudi, ker še vedno je ogromno poškod, ravno iz teh razlogov. Tako da sam šel, mislim, da je dal ogromno ne pozitive. To je zdaj, omenila se ključno besedo, to je šel. To je šel, ne? To je bilo tekmovanje v the healthiest guy possible. Točno tako. To je bilo
Ja, ljudje se pozabijo, ne? Mi šova taska še nismo imeli tega kalibra, ne? To ni Amerika in ljudje ne vajo, da je to šov, oziroma niso vedeli in šov je šov, pokaže momente, ki so gledljivi, pokaže stvari, ki mogoče nimajo zveze včasih z realnostjo, ampak te odpeljajo nekam drugom, ti dajo mogoče neko motivacijo in ta šov je zmotiviral ful velikega folka, da je začel migati, to se mi pa zdi, neverjetno dobra plat, ne? Se pravi, ta tvoja perspektiva je zanimiva, ne? Tukaj imamo nek šov, ki vemo, da je do neke mere resničen, do neke mere je iluzija in se ukvarjamo, kot praviš, z tem, da ga razčlenimo in, ne? Po drugi strani imaš pa stvari, ki se dogajajo vsak dan v resničnih fitness centrih in ne, delajo kvazi strokovnjaki, ne? Samo klicani od nutricistov do trenerjev po svoje, ja. Ne? Pa s tem se pa nihče ne bo. Ne, zato ker pač jaz sem imela včasih moj občutek je bil, naprej sem dala tudi jaz, velikrat so se ljudje lepali na te objave, ker so bile blazno vidne, ker so bile blazno brane in ti boš šel tja komentirati, ker boš s tem sebi reklamo delal, ne? In tega je bilo glomno veliko, samo promocija na račun nas. Promoveri se nek drge, ne? Sam naredi svojo zgodbo, pa se spromoveri. Ne na račun tega, da zdaj ti neki, koliko si ti etičen in kako ti ne bi šel. Mislim, jaz ljudi tega navarjamam, ne? Veliko ljudi se je zdaj, ja, pa jaz ne bi nikoli prevzel tega joba, razni trenerja, viš, ko sem mislala. Ja. Pa kaj jih poznam, pa kaj vem, da bi prvo sekundo bi šel v šov. Ampak tako da tukaj enega blefa in tukaj tega, lej, se, mislim, mene težko prepričaš. No? Mene se pojavi eno vprašanje tu, pa boš dopravila na svojim razmišljanjem, ne? Že, ko sem se pogovarjala o svoji sami odločitvi za to, da sodeluješ v tem šovu, vemo, kakšno ima ta šov pravila in če ne boš ti, bo nekdo drug. Zdaj imaš verjetno možnost sprejeti to odločitev, pa nadiš pol pod svojimi pogoji, pa probaš narediti vsaj, kaj se da dober. Kukaj pa, da pustiš... Kako si rekel, valjda, boš pa ti raš, ti vzameš, ko pa en drug, pa to res mogoče zajo, ne, mislim. Ko bo pa res naredil job, tako, mislim, ti saj narediš job pod temi pogoji na najboljši možen način in to jaz verjamem, da ga jaz in Jan delava na zelo dober način pod tem okriljem teh pravil, ker The Biggest Loser ima pač svoja pravila, ima Biblijo, po kateri so napisane neka pravila. So treningi, ki morajo biti, ne vem, last chance training, pred tehtanjem mora biti hard. In ta trening je hard. Pač, ne? Pa tudi tukaj imamo zdaj neko populacijo ljudi, ki ne predstavljajo večino ljudi v fitnessih in naših strank, ne? Se pravi, so nek ekstremna populacija. Ne. Potem imamo tudi ekstremen trening. Ne. Tok ljudje praviloma ne trenirajo. Se pravi, tvoja naloga, nisi ti tista, ki je tem ljudem izbrala, da 150 treningov dnevno, ne. Ampak tak je pač šov, tak je sistem. Točno to. Ne. Jaz tudi pravim, da pač, lej, šov je na nek način ekstremen, ne, zgubiti največje število kilogramov v 3 mesecih, ne, pač največ kolo. Ampak se tudi, ta, tako kot praviš, njihova kilaža je ekstremna in ni zdrava, ne, se pravi, če zbiraš med temi opcijami, je šov sigurno bolj zdrav, kot pa ta njihova kilaža, ki jih bo čez, ne vem, mogoče eno leto vodila v to, da jim bojo odrezali ude ali karkoli, ne, ko bo imel toliko hudo sladkorno. Pač to se dogaja, ne, jaz sem govorila s tokimi in tokimi ljudmi, to so res težke zgodbe. Ja. To so zgodbe, kjer naprimer so, z eno žensko sem govorila, kjer so že staršem, pa starim staršem, so reza lude. In se tega tudi ona pa... Ona je še vedno šla isto zgodbo. Še vedno se ni mogla spraviti. In tako da imaš ljudi, ki se prijavljajo sem, tako, ker res več ne morajo, nimajo več upanja. Pač obupali so nad sabo, no. Se veš, če obupaš nad sabo, pa nekaj najhujšega v življenju, ne. Meni se zdaj samo pri tej odločitvi tako, da ni toliko vse črno-belo, jaz nikoli ne bi mogel, tako kot je recimo ona, ali pa... Jaz sem malo alergičen na to, da sodimo, ne, druge tako črno-belo, ne. Se ne moš vedeti, kako bi ti, ko bi bil v tej, pred to odločitvijo, ko bi bil v tej situaciji. Yeah. A bi bil jaz mogoče pripravljen sprejeti odločitev, da tam ne mogoče v tem settingu 10-15 ljudi pod navednicami žrtvujem, ne, mal
vemo, da niso vse stvari tako, kot bi jih jaz v optimalnih pogojih naredil, ampak spremem te pogoje igre, ne, in žrtvujem ta del, zato da potem lahko posledično pomagam večim. Ne. To so to, ker bi se toliko ljudi videli v, v tej zgodbi. Ne. Jaz lahko etično, popolnoma, 100% sporno pomagam, ne vem, če imam 10 ur, ki jih delam v dnevu, 10 ljudem, ne. Ali pa 100. Potem, ja. So, ne, jaz se ne bom tukaj izjasnil, kaj bi jaz naredil, ampak hočem se samo reči, da si ne drznim sploh soditi o tem, kaj bi ti morala narediti. Ja, ja. Ne? No se, ampak dokler pač to si ti, ne, to si ti, ko razmišljaš, ko pač imaš stvari v glavi urejene, a ne? Ti moraš pa vedeti, da je to enih ljudi, ko te pa res potem sodi in žali na podlagi nekaj sekund videnega, to se mi pa res ne zdi ferno. Jaz sem dosti vprašal, a so te poklicali, a so te vprašali, a so dovoljš, a si bil pred to odločitvijo, a si bil tam, ja, jaz nikoli ne bi mogel, ja, a si, no, si, to, a si bil pred... Ne, mi, ne mi s tem, no, tako, ker res, res ne kupam tega, tako, kar sem ti rekla, ker preveč ta občutek za ljudi pa res imam dober, cel življenje že in... Težko me preslepiš, no. Tako. Na koncu se je omenila, da se je ta trend, nekaj od druge polovice oddaje dalje, se je ta negativizem, ki je v štartu bruhnil ven iz ljudi, se je mal se je polegal, ne. In so se začele izpostavljati bolj kot negativne zgodbe, bolj te pozitivne zgodbe v uspehu, ljudje so začeli hujšati, a ne. Dobila se nazaj ta pozitiven feedback, ne samo strokovne javnosti, a ne, ampak tudi splošne javnosti. A ne. In pa proti koncu oddaje praviš, da je bil to nek tak val sveže pozitivne energije, ki ti je dal stanek, ok, bilo je vredno. Ne. Ja. Kako si to začutila, to spremembo? Pa tudi, no, se tako ti mi rekla, tudi, ko smo delali na fakulteti za šport v fitnessu, je tudi kakšen profesor prišel do mene, pa je rekel, super, Nataša, tako. Tako da niso bili, a ne, tudi so se najdel pozitivci in ljudje, ki so to podpirali, ki so videli neko dobro stvar v tej zgodbi, tako da, ja, ampak ta zgodba se je razvijala, ne, skozi čas in tako, kaj si rekel, ljudje so pol kar začutili to moje, nekaterim ljudem ful paše ta malo agresiven pristop. Jim paše, jim odgovarja, to jih zdrma, to je tisto, kar jih malo stresne. Ker če vse vedno lepo pa na fino, pa na super, lej, vsi smo zrastali, najbolj smo se razvili, oziroma najbolj smo razmišljali vsi ljudje, ko nam je težko, ko prideš do enega tizga, ko te nekdo včasih malo povojaško, ko te da na nulo, jaz to ful verjamem. Ker takrat se šele malo zaveš, ker če te ljudje skozi prosijo, to si tudi pri parih ljudeh videli, se niso vsi taki, niso vsi za ta sistem. Ne rečem, da pri vseh to pali, ne? Ampak pri velikih, pri veliki večini ljudi, ki pa zabluzijo, ki grejo v skrajnosti, jih je pa treba malo se sud, da se pol spet zgradijo. In to jaz res verjamem. In tako da meni, na primer, so pisali, ogromno dobivam zdaj res pozitivnih mailov, to sem ti že rekla, in težkih zgodb. Ljudje, ki še mene presenetel, ne vem, ko je punci, ki je umrla mama, neka punca, druga, ki je bila zlorabljena, celo takšne grozne zgodbe, da jaz ne spim zaradi njih. In so rekli, da ne vem, mena je pisala, da sem jaz edina oseba od vseh teh celebrity, pa to, ki je ona v meni najdla neki, da če bi jaz lahko sam en pogovor, da mi zaupa to, kako bi se ona splazila z tega dna, kaj padla ful globoko. Se pravi, da ljudje najdejo v meni tist, da vejo, da ta, to, kar sem jaz šarf, pa to, da sem jaz za njihovo dobro. Da jim v bistvu dejansko jasne, da sem zdaj jaz nek svoj ego, ki ga svoj ego upravičujem, ampak zato, ker vem, da pač zmorejo več, no, le, in so se še celo take težke zgodbe najdle v mojem načinu vodenja, to ti hočem reči. In to mi je bilo tudi meni zanimivo, ne, ker rekla, to, kar ti rečeš, te besede so mi pisali, ponavljali so mi, kar sem govorila, sem že pozavila, kaj sem rekla, ti reče, to si rekla, in to, in so se uprali na tiste besede. Mogoče so ljudje začutili to, da res ne fejkam in da sem iskrena in da sem včasih tudi zato dostkrat v lajfu mogoče malo nafrkala, ampak lej, so začutili to mojo iskrenost in se veš, tega ti pa noben ne more vzeti, lahko te še toliko sesuvajo, če ti veš, koliko sem ti prej rekla, če ti veš, kva ti si, zakva si ti tam, lej, tudi če kdaj, kakšno stvar zafrknaš, se vsi delamo napake, jih ne, in
vsi se trudimo na najboljši način. Ne vem, tudi če mogoče v kakšni situaciji se frknaš, mislim, v smislu ne zdaj strokovnega dela, ne vem, treninge smo imeli lepe in smo jih pisali in so, ampak tako bolj v smislu, ne vem, mogoče kakšna reakcija, sem se vedno, ko sem danes prišla, sprašvala, mogoče bi pa lahko drugače reagirala, pa drugače rekla, tako kot pa v vzgoji, ne. A veš, ko se vedno sprašuješ, ali sem prav naredil, ali sem tako, tudi tam v šovu, meni so se te ljudje res, imaš ta connection, ta bond se zgradi, ne. In tudi še zdaj, ko so ven iz šova, me kličejo in mi povejo stvari, mi pošljajo posnetke, se planirajo, sem z vsemi. In ful tako dober. Kot en, pa nisem tega nekometno držala, pa jih jaz nekaj na kave vabila, pa tako. Ampak pa se zgodili. Se, ampak to se je zgodili, no, se začutili. Čeprav so bili parkrat ful jezni name. To so bili resnični momenti, zato je to reality, a je šel. So bili momenti, ko sem se mogla zagovarjati, ker bi naša skupina izgubljala. Je bila ful telesno švoknejša, imela sem neko najstarejšo babi, do najstarejšo deleženko šova, pa pol najtežjega enega fanta, ki je prišel s ful, ne vem, koliko si kaj videl, ampak je prišel s poškodbami kolen. Bilo ful težko, ne, izzivi so bili pa taki drastični, ne vem, bus smo mogli vleči, pa tako, že na prvem izzivu. In je bilo ful tako, ne, dosti težko in smo zgubljali, naprimer, in pol so nam še neke switche delali. Ker sem lih mislila, o, zdaj smo pa super, ker smo, so mi vzeli enega ful dobrega tekmovalca in pa sem bila spet na glavo, vse na glavo in pa smo spet zgubili. Na nekem izzivu, ko smo gume, ne, je tam moj v bistvu tekmovalc, modri ekipi pripelo zmago. In pol, to, kar zgubiš, se mogoče zdaj, ker smo mi zuni, zgledamo kva pol, zgubili ste, se važeni hujšali, ampak ni, ne, tam jim pa to psiho napolnijo. Una skupina, ki zmaga, dobi eno lepo nagrado, gre v džakuzi, ne, oni pa tam, ne vem, pa če poznate gledajo... Natašo, če poznate Natašo, veste, da ni vse, ne, tako, nje nikoli vse je zgubiti, ne, ali vam prav? Ne, to so ljudje pol rekli, da so pol videli, koliko sem trpela. Ja, ja, ne. Jaz ne moram skriti, jaz ne moram skriti, ne, to je včasih pa problem. Sem me spomnil naprej ful na besede mojega kolega in prijatelja Gašperja Grošla je bil isto gost na te vdaje, on je vedno, znovu reči, se ga spomniš, on je vedno rekel, stari ni vsak za vsazga, veš, ni vsak za vsazga, citiram, Gašper Grošla. Pri teh trenerskih slogih je on zelo podoben tebi. Jaz sem šarf, star, jaz sem tak. On pravi, jaz sem tak. Pri meni je to, pa to, pa to, pa to. Če ti ne paše, ne lagreš. Ja, tako dost, se mogoče malo pretiravim sam. Različni ljudje rabimo različen vodstveni slog, je bil moj point. Eni ljudje so mogoče tako bolj demokratični v svojem vodenju, ne, debatirajo in ne vem kaj z svojimi. Eni, mogoče to nekomu paše pol, pa ne paše, če ga nekdo poreže. Tako, tako. Kakšni ljudje pa, kot praviš, sama mogoče rabijo ta malo bolj, ne, ja, ostra pristop. Ja. In takrat, lej, takrat mazi, pazi. Ja, takrat to ne pomaga. Preverjeno, res. Pa tudi vidim po feedbacku. Dobro je že, da pri posamezniku, pri strankah, pri vas, ki to mogoče gledate, da veste pri sebi, kakšen tip mogoče ste, če veste pri sebi, da ste že v preteklosti imeli tak easy, light verzijo pristopa, pa da ni šlo, mogoče če rabite neko spremembo, ne, neko rekla Nataša, pracovrit, ok, ne bo to istočnica za konec tega drugega dela, preden vzamemo krajšo pauzo, pa še malo kavice, pa vodice, pa tako dalje. Kaj samo živamo. Ja, čisto težko. Ko se vrnemo nazaj, spregovorimo za Dašo samo še v zadnjem delu, kako je bilo po samem šovu in kaj lahko pričakujemo v drugem. In tretji del, smo nazaj. Vesel sem, da se še z nami, to je ena izmed najdaljših odaj. Mislim, da je redko, čisto divja. To je tako, kaj zadnješ na kavi. Jaz sem imela dva podcasta, smo postavljena samo. Škoda, nismo šli imala. Takrat, ja. Ne, tisti je bil za... Ja, tisti je bil za javno. Mislim, čisto vse. Konc je Biggest Losera zdaj v tem tretjem delu, a ne? Ja. Končala sva. Zdaj Nataša ima končno poln kufer vsega tega, konc je, pride ven v splošno javnost in zdaj, kakšna je recimo zdaj ta, ko pogledaš distance nazaj, ne? Ti si tako isto dost razmišljaš, ti rekla prej, razmišljaš o tem, kaj bi lahko naredila boljš, kaj bi bilo trener res drugač, kje so te lekcije, ki si jih mogoče iz te izkušnje potegnila in tako osebne, ne? Kot morda strokovne poslovne za naslednji šov, kaj bi bolj po tvojem mnenju lahko drgati? Se pravimo zdaj in te lessons personal in lessons za Biggest Loser dvojko.
personal sem se še bolj v bistvu po mojo utrdila, no, kot osebnost. Te stvari ful ojačajo. Še bolj sem pač nekako dokazala, da moraš slediti svoji poti in sem ful zadovoljna, da sem šla v to. Se pravi, sem vesela, da sem šla The Biggest Loser Slovenija. Mi je dal eno neko nek pozitivo tudi meni, kot neko potrditev tudi meni, no, da lahko naredim job. Tako da v bistvu iz tega stališča me je nekako sem močnejša. Lahko rečem, sem močnejša, ker ta presin, ki sem ga mogla prenašati z vsem tem vsakdanom, ki ga živim, z otroci, z šolo, z svojim džimom, z delom, z pač s problemi, ki pridejo zraven in pol še ta presing, ki je bil čist ne, mislim, ne, nisva rekla, ne pričakovan, ampak je bil toliko kromozanski odziv je bil, no, odziv je bil res neverjeten. Tako da me je to ojačal, plus tega mi je dal pa tako veliko zadovoljstvo, ker smo vsem naredili dobre zgodbe, ljudem smo tako na nek način vsem spremenili življenje, vidim, da so začeli razmišljati v tej smeri, so postali tudi oni bolj široki, tudi te ljudje, ki so zdaj doma, pa ki mi povejo, kako živijo, živijo bolj polno in to je tudi ful dobra stvar. Tako da kaj pa, kaj si še vprašal? To je bilo super, osebno, zdaj, kaj te imam že tukaj, na osebni noti, Nataša zdaj, s tem, kar veš zdaj, kar se je zgodilo do tega, do tega trenutka, kaj bi rekla Nataši pred oddajo? Ma pred oddajo bi rekla... kaj bi rekla zdaj? Ma rekla bi, da... Čak, da razmislim to dobro. Ma mogoče bi rekla, da niti ne berem toliko nekih komentarjev, se ne spuščam mogoče v neke stvari, v debate pa to, ker res sem se malo vse in se zalotaš, čeprav ti rečejo, ne, to te malo pozorijo, ej, da ne boš šla brat kakšnih zadev spodi, pa vse in greš, ne. Človeški pa si rečeš, lejo, una me že trikrat komentirala, kakšna sem, ali pa tako, a veš, ne, ja, že te ene tri so bili tako, taki zelo zvesti negativne že, ne, tako skozi celo vdajo, ali ene tri so se najdel, ko so me povsod se soba, na raznih forum. En pozdrav, bom drej. Se vas malo zdaj rada, da se vse bo. Elej, shout out. Tako da to. Yeah. To, no, mogoče, da bi se še bolj, ampak, lej, ne vem, to je to, mogoče, da ne bi na začetku te kar malo potegne not, pa se pa že malo naučiš, malo zbalanciraš, malo vidiš, kaj je real, kaj je krep. Tako, to, da mogoče, No, to je ena izbod stvari. Ne berte komentar. Lekcija za dvojko. Ne, kaj misliš, da bi bilo zdaj v dvojki lahko, ne, troubleshoot, ne, kaj lahko naredimo boljš, kaj lahko naredimo drugače. Mogoče v res ene prve tri vdaje studijske, moram reči, da sem tako, mi je producentka rekla, ne vem, ko naredite vajo, ko sva jim dejala neke vaje, ne, rečeš se zahvalaš in potem rečeš hvala in greš, ne, in to zelo tako morata reči, to v bistvu vidva sta malo tako distanca, ne. Pa ne vem, če je bilo dobro, sem jih to dosti upoštevala, ker nisem dala mogoče toliko sebe ven, nekako sem probala, to so bile edine te tri studijske, ki sem jaz mogoče malo igrala, ne, malo sem bila prestrašena, začeli smo snemati, malo nisem vedela, kako se obnašati. Zdi se mi lekcija, ki sem jo potegnila, je, da bodi ti, tudi če je kdaj malo ekskalirano, kaj je pokazan, kakšen moment, ampak vsem si bil to ti in se nimaš za kaj sekirati. Ne? Tako da ostani zvest samemu sebi. Ker tle je tudi triki, ne? Ker ti imaš izjave, ki te jih reporteri sprašujejo, ne? Izjave, ki jih vidite vi v etru. In seveda, oni želijo zvedeti kakšno sočno stvar, tako da bo spet gledljiva. Hočete včasih, imaš ti kakšen slab moment, pa te lih hočejo, mogoče te lih dobijo na levi nogi, ne, ko ska jezan ali pa to. Oni to vse skozi beležijo, vsak trening gledajo, beležijo stvari zraven, ne, in ko greš na izjave, te vprašajo, zakaj pa on tako odreagiral, zakaj si mu pa to tako rekla, kaj si pa to. In pri izjavah moraš biti blazno previden, ne, kaj rečeš, mislim, ja, ja. Ker lahko si, ker lahko nekoga požalaš, ja, hiter te ujamejo. Oni so v bistvu mojstri, ne? Ti si pa v bistvu mogoče včasih jih malo ranljivo. Malo človek in se lahko zajo, ker to bo šlo v eter. To bo šlo 100% v eter, ker to je najbolj sočno in to se najbolj vidi, ne? Yeah. Veš, in to se najbolj gleda. Tako da enkrat, samo enkrat se je to zgodilo, ker sem nekaj tako govorila, malo v bistvu bolj, kot ne, mislila sem, da se še ne snima.
In sem, mislim, pač bila je kamera, pa bili so vsi, ampak nismo še snemali, ampak on je bila že snemal. In jaz sem tako malo razmišljala, fak, lih nekaj smo zgubali, pa bla, bla. In tako izgledam, ta izjava je bila not, tako, ko sem, fak, tako, če sem veš, ok, tako da ja, no. To je ena stvar, ki se naučiš, da si v bistvu, da poveš tisto, kar misliš, ampak tako, no, da ne daš pa čisto vsake misli ven, no. Lej, ker tudi mogoče čez dve ure drugače razmisliš, ko šel v hladu glavo. Ampak te pa sodijo po tej prvi tvoji reakciji, ne? Ja, ja, seveda. Mogoče to ti pravim, no, da sem se res tiste studijske so bile malo, sem bila ful, sem bila resna in tako. In nekako so ljudje mislili, da hočem biti vzvišena nad tekmovalci. Kar jih mogoče razumem, no, ko sem bila drugačna jaz, ne. In potem sem tudi brala na forumih tako, ko so, ne vem, kdo kaj napisal in pa so ljudje, ki me poznajo, dejansko me branili in ščitali in šli v debate, pa ona je ful to počlovk, ona je taka, pa je taka, pa je taka. Ne, tako ful je bilo tega, teh protislovi je bilo res ogromen. Ja, Nataša, v real life, Nataša. Ja, tega je bilo ful velik, ne. Tako da, to, no, kaj, več, plej, super izkušnja, zato grem tudi v dvojko. Se pa Nataša v dvojko se bo zdaj več smejala, ne? A se smeš več smejati? Ja, valjda, da se bo. Bom se smejala, pa jukala, se bo se jukala, sem se tudi v bistvu na koncu pokazala res čisto vse, kar imam, tako da, lej, tist, ko sem se videla, koliko jokam, takrat enkrat mi je bilo res ful hodo, ko sem mogla, ko te pač spravijo v situacijo, pač produkcija tudi ve, kaj te pritisne, ne. In sem mogla enega tekmovalca jaz izločati in to svojega tekmovalca, ne. In sem se v bistvu res ful zlomila, ker mi je bilo ful hodo, ko sem ga mogla dan poslati. A ne, vedela sem, da kogarkoli bom dan poslala, mi jokala, tako da, pa sem pač šla izbrala, tako, ko sem mislila, da je najboljša. Ampak lej, that makes for a good show. Ja, le, točno tako. Se pravi, zdaj lahko samozavestno napoveva revanšo v dvojki? Ja, ja, to pa ja. Watch out. Ta se že trenira. Rdeča ekipa. Ono že trenira, trenira zlaga, dela tam 150 let. Ne? Ja, itak ne, to fizično je treba biti pripravljen, se veš, vedno starejši smo, mislim, zdaj se govorim. Ja, lej, jaz sem že 50. Ti še dalek zadnji. Niti lasje mi ne sledijo več, telo mi razpada, sam še besede me držijo. Ne, lej, top. Nataša, vem, da zdaj še je zadnje vprašanje, vse zanima, ker nas spremljajo, vse zanima, ker me poznajo, dobil sem stokrat to vprašanje. In zdaj želim, da jaz ne bi odgovoril na to vprašanje, ampak da odgovoriš ti v mojem imenu. Kdo bi mogel biti nutricionist v Industluze? jaz sem tako rekla ti, ampak meni se zdel tako, da ti kar nekak ne boš tega sprejel, zdaj pa povebi. Jaz sem imela točno, tukaj sem se pa čist strinjala, ko sem se pogovarjala o tem, a jaz bi sprejel to vlogo kot nutricionist in če bi ona kot trenerka in oba dva sva izhajala iz istega stališča, da če se že gremo delati nekaj takšnega, kot je tak šov in če tak šov obstaja, potem dejmo ga narediti tako, da bo res kar se da dober. Ne? In ti delaš to na svojem področju in iz tega razloga bi naredil jaz to dejansko na svojem področju, da tisti, ki me poznajo, vejo, da sem evidence-based, se pravi, da to, kar jaz počnem, cela praksa dr. Feelgood sloni na nekih znanstveno preverljivih dokazih in tudi vemo, kateri pristopi za tako populacijo so morda najboljši in moti me predvsem to, da mislimo kot javnost, da so ekstremi za te ljudi najboljša stvar, ne? Ko govorimo o prehrani, seveda. In morda že v nekih primerih, ampak za veliko večino morda ne. In ta popolna odsotnost nekega individualnega pristopa in one size fits all, se pravi, dajmo zdaj za vse nekaj, ja. Ne? Je morda problematična z vidika sporočila, ki ga predajamo splošni javnosti, ki to spremlja. Tako da to bi nekako bila iz tega razloga. Meni bi bilo ful dobro, da bi bil ti zraven. Jaz bi pa. Veš, kot bi se imel fajn. Vred bi bilo. Tako da razmisla, se trojka še pride po mojem. Tako da. V vednost. Nataša, jaz sem res ful vesel, da si prišla. Res, zdaj le bomo mi ugasnem to, ne, pa se bomo pa še malo pogovarjali, ampak. Ej, ful hvala tebi. Res, mi je bilo čast. Ful je bilo rušten, lej, minil je takole. 1, 2, 3. Tako da še kdaj, no, če boš. Zdaj, da greš snemat dvojko.
Pol pa veš, da te bom spet zaslišal, ko bo konc dvojke, da mi spet poveš, kako je bilo med enko pa dvojko, pa kako je bilo med dvojko, pa kako je bilo fajn. Ja, tem ne bo zmanjkala, ne? Tako da, daj. Hvala ti, Nataša. Hvala vsem, ki ste naj spremljali in do naslednjič. Budte fajn. Vse je tudi.